Z nami so fantje iz skupine Indust Bag in ob meni je, lahko bi rekla, kar frontman skupine. Goran, Goran, pozdravljen. Živijo, pozdravljen vse gledalce. Aha, napovedala sem vas kot band, eden izmed prvih punk bandov v Sloveniji. A je res to? Ja, lahko bi, mislim, to drži, sigurno. To drži, ne? Ja. Pa veliko še igrate okrog? Igramo kar veliko. Po zadnjem CD-ju igramo dva leta, kar intenzivno. Aha. Tako, še to mi povej. Nocoj boste zaigrali skladbo Born to be Wild, ampak v slovenščini, ne? No, to je čist naša priredba. Ne bom skoraj rekel, da je to priredba, to je mogoče bolj že skoraj naš komad. To je Zrastli smo divji. Zrastli smo divji. Tekst je popolnoma spremenjen in določena glasba tudi. Ne. Govori o preteklosti ali o prihodnosti? Ma glede na to, da je to evergreen, je to za vse večne čase. Za vse čase, večne normalno, čase. Ja, seveda. Dobro. Dame in gospodje, Indust Bag. Vina in do nebe, zato skrivo se v njih.
sodili v